Dame in gospodje, prisrčno pozdravljeni. Začenjamo torej vele dogodek, pravo resno uverturo v novo leto. Kronanje 21. vinske kraljice Slovenije. Začeli bomo vse skupaj z Dravljico, tisto Prešernovo. Ampak to pišemo z veliko začetnico. Mi pa tisto, ki jo pišemo z malo začetnico, s katero prisrčno nazdravimo in s katero je tudi Prešern pred 170 leti, ne vedoč, da bo kdaj njen del slovenska himna, napisal z željo, ker je želel vse najboljše ob kozarcu vina, da bi si pogledali v oči, trčili in rekli naj bo lepo, naj bo zdravo, naj bo veselo. Skupina Lilit z Zdravljico, tisto z malo začetnico, ob kateri se ne ustane. Živi naj si narodi, ki hrepeni dočakat dan, da kuder sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Da rojak prost bo sas, ne vrak le sosed bo. To je bila vokalna skupina Lilit. Dekleta v sebi povedo, da je bil na začetku, kot je pač običajno na začetku, le na vdih, a da je bil ta svetel kot zvezda. Deveterica deklet iz Šentruperta na Dolenjskem se je nekega dne odločila, da bo svoje glasove prepletla v šopek z imenom vokalna skupina Lilit. Umetniško vodstvo skupine je prevzela Tanja Udovč, na kitari pa se jim je nekoliko kasneje pridružil Gašper Gole. Razpon skupine sega od soprana do alta, v njej pa pojejo Jasna Udovč, Maja Žibert, Andreja Udovč, Petra Lovše, Tanja Gorenc ter Lucija, Jerca in Urša Grebenc. Skupina je v 5 letih skupnega ustvarjanja nanizala številne uspešne nastope. Zgodba v vokalni skupini Lilit je v prvi vrsti zgodba o ljubezni do petja in ustvarjanja. Čar in lepota glasbe, preko katere stopamo v stik s svojo lastno človeškostjo, si člani skupine iskreno želijo prenesti tudi svojim poslušalcem. In to je nocoj njihovo ključno delo. Želijo, da tudi danes njihova pesem odpre naša srca in nam polepša ta slavnostni večer. Hvala lepa, dekleta, še se bomo slišali in veseli smo, ker ste z nami. Preden pa okronamo 21. vinsko kraljico Slovenije, se moramo seveda posloviti od 20. Zato prosim častnega ambasadorja Združenja slovenskega reda vitezov vina, gospoda Milana Kneževiča, da pospremi na oder vinsko kraljico Slovenije 2016 Saro Stadler. Vse zbrane pa prosim, da jo za uspešno leto kraljevanja, za res uspešno leto kraljevanja, nagradimo z aplauzom. Hvala lepa, gospod Kneževič, za to protokolarno gesto, izjemnega simbolnega pomena. Iskreno dobrodošlica v imenu Pomurskega sejma, tradicionalnega nosilca institucije Vinska kraljica Slovenije, nam bo sedaj zaželel še predsednik uprave Pomurskega sejma, gospod Janez Rjavec. Prosim, prisrčno dobrodošli. Spoštovana vinska kraljica Slovenije, Sara Stadler,
Spoštovani minister za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in podpredsednik vlade Republike Slovenije, magister Dejan Židan, spoštovani predstavniki pokroviteljev, sponzorjev, donatorjev, spoštovane dosedanje vinske kraljice, spoštovani častilci vina in vinske kulture, spoštovani predstavniki medijev, dame in gospodje. V veliko veselje mi je, da vas lahko v imenu Pomurskega sejma kot nosilca projekta Vinska kraljica Slovenije in seveda v svojem imenu prisrčno pozdravim na kronanju Vinske kraljice Slovenije za leto 2017. Želim vam prijetno dobrodošlico, kljub vremenu, ki si ga seveda nismo sami zaželeli, tako da bi lahko danes bil pozdrav tudi dobrodošli na mesto Vinskega dvora, tudi Zimski dvor, ampak ostanimo pri vinu, dobrodošli na Vinskem dvoru tukaj v Radencih. Razumevanje vina oziroma pomena vina in vinarstva lahko iščemo v številnih oblikah. A če se vino pojavlja v himni katerega koli naroda, potem lahko govorimo, da je to ena najbolj prepoznavnih za nacijo. Prva kitica slovenske himne je uvodni nagovor z napitnico oziroma zdravico, kot smo že slišali v pesmi. V njej pesnik nagovarja zbrane pri omizju in opeva vinsko trto, ter vino kot človekovo oporo za številne stiske in hkrati pravi, da je dobro in sladko vince tisti element, ki zbistri srce, oživi žile in po trtosti zopet zbudi up na boljše življenje. Za razumevanje pomena vina in vinarstva je ključen tudi zgodovinski pomen te več tisočletne kulture in načina življenja. V Sloveniji nam več tisočletno tradicijo predstavljajo vinogradniki in vinarji, ki so preko Keltov in Rimljanov prenesli to tradicijo vse do današnjih dni. Zato ni naključje, da smo ob nastajanju mlade države izbrali prav Prešernovo zdravico za našo himno in da se je rodila tudi inštitucija Vinske kraljice Slovenije. 20 vinskih kraljic Slovenije v 20 letih je slovenska vina in vinsko kulturo postavilo na nivo obredne pijače, pri kateri začutimo vseh 5 čutil. Na Pomurskem sejmu smo vinske kraljice vzeli pod okrilje blagovne znamke Vino Slovenija, ki že več kot 40 letja predstavlja največje in najpomembnejše ocenjevanje slovenskih vin in vin sosednjih regij. Vino Slovenija, tako z Vinsko kraljico Slovenije in sejmom Agra, predstavlja celovito zgodbo o slovenskem vinogradništvu, vinarstvu in vinski kulturi. Zgodba o slovenskem vinogradništvu in vinarstvu ter vinski kulturi pa se ne konča zgolj pri tem, kako pridelati in na kak način popiti vino. Ampak je tudi zgodba o tem, kako narediti Slovenijo in slovenska vina prepoznavna v Evropi in globalnem svetu. Pa tudi o tem, kako z razvojem vinogradništva in vinarstva vplivati na gospodarski razvoj Slovenije in ohraniti lastno gospodarstvo, pitno vodo, rodovitno zemljo in vinograde. Saj kot pravi Prešeren v nadaljevanju Zdravljice, komuna pred
veselo, zdravljice, bratje, bratje čmo za pet. In nadaljuje. Sovražnike z oblakov, rodu naj naš ga trešči grom. Prost, ko je bil očakal, naprej naj bo Slovencev dom. To so zaveze in poslanstvo, ne samo inštitucije Vinske kraljice Slovenije, ampak poslanstvo nas vseh. Vinske kraljice Slovenije prispevajo svoj delež v zgodbi o slovenskih vinih in vinski kulturi. Tudi Sara Stadler, ki zaključuje 20. mandat, je skupaj s Pomurskim sejmom in sponzori prispevala svojo zgodbo v groz slovenske vinske kulture. Hvala za to jubilejno poslanstvo. Hvala tudi vsem dosedanjim vinskim kraljicam Slovenije. Hvala vsem, ki ta projekt podpirate, ministru, Novi KBM, Avtohiši Rajh, Hotelu Radin in mnogim drugim. Novi vinski kraljici Slovenije, ki je diplomantka turizma in bo v letu trajnostnega turizma kraljevala slovenskemu vinskemu dvoru, želim, da vključi v svoje kraljevanje zgodbe o slovenskih vinih, zgodbe o slovenski vinski kulturi in ta projekt, ki ga letos skupaj z Agro obeležujemo, to je projekt trajnostnega turizma, je projekt, ki ima v Sloveniji zagotovo veliko perspektivo. Hvala in vse dobro v Vinskem kraljestvu. Ko pričakujemo ali pa se nam že godi kaj lepega, pogosto rečemo, da je nekaj v zraku, nekaj lepega, posebnega, neko pričakovanje. In na slovenskem je Tone Pavček znal tisto lepo v zraku posebej dobro ubesediti. In tisto lepo v zraku bomo sedaj slišali tudi skozi glasbeni nastop skupine Lilit. Besedilo Tone Pavček, priredba in izvedba Lilit, glasba Ditka. Na vsakem koraku
Že drži, da pogosto v zraku, ampak še pred nekaj minutami bi lahko rekli, nekaj je na snegu na pomurski avtocesti med izvozom Cerkvenjak in Sveti Juri. Magister Dejan Židan, minister za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano ter podpredsednik vlade Republike Slovenije je tisti med nami, poleg seveda nove vinske kraljice, brez katerega tega dogodka danes ne bi mogli izvesti, kajti samo on ima to pooblastilo in samo on ima to moč, da izvede kronanje, kot se spodobi. Ampak še prej želimo, da spregovori, da se po svoje zahvali Sari Stadler za njeno nesebično in veliko delo, ter da nas vse skupaj pozdravi. Gospod minister, beseda je vaša. Spoštovane gospe, spoštovane gospodje, drage prijateljice, dragi prijatelji, seveda lep pozdrav, najlepši pozdrav tebi, Sara, zelo lep pozdrav tudi vsem ostalim prisotnim 19. kraljicam, čudovit pozdrav tudi Maja, kjerkoli ste, ne vidim, reflektori so premočni, nekje sigurno ste. Bom pa res tako začel. Naša Sara pred letom dni je tukaj dobila krono. Roke, ki so položile to krono na pravo mesto, niso bile predspretne, ampak krona je bila na pravem mestu celo leto dni. In vinska kraljica Sara je naredila mnogo pomembnih stvari. Ne samo za slovensko vinogradništvo in vinarstvo, ampak državo kot celoto. Prva pot vinske kraljice Sare je bila podobno, kot bo prva pot nove vinske kraljice Maje, bo mednarodna. To je pohod v Berlin. V Berlinu se Slovenija vsako leto predstavlja na sejmu, ki se imenuje Zeleni teden, Nemci mu rečejo Die Grüne Woche, ki ga obišče 500 tisoč obiskovalk in obiskovalcev. Tudi slovenski prostor, ki je vedno posebej lep, na posebnem mestu in zbuja vedno veliko zanimanje. In Sara je svoj ognjeni krst enostavno čudovito preživela in vsem nam, ki smo tam bili delovno, srečevali smo se s tujimi delegacijami, delali promocijo te lepe države, v kateri živimo, je bila dodaten navdih. Tudi Maja, kjerkoli ste z vami, bo tako. Prva pot čez nekaj dni bo naša skupna pot v Berlin. Na naš prostor je napovedano v petek 83 delegacij, ki bodo večinoma vodile ministrice in ministri. Pogovarjali se bomo o lepoti Slovenije, o tem, zakaj je potrebno, da obiščejo Slovenijo, o tem, da je za njih dobro, če poskusijo in uživajo slovenskim vinom in slovensko hrano. To bo Maja najna naloga in ob tej uri zvečer bomo že zelo vesela, ker bo sejem zapiral vrata. Ampak temu bo sledila sobota. In takšni dnevi so bili od Sare vso leto. In to nalogo je opravila čudovito. In Sara, mislim, da v imenu vseh nas, ki smo tukaj prisotni, res sprejmi iskreno zahvalo in zelo spoštujemo tvojo delo. Hvala ti, Sara. V Sloveniji letno proizvedemo 70 do 100 milijonov litrov zelo dobrega vina. Zdaj težko rečemo, da ga proizvedemo največ. Naša proizvodnja vina v svetovnem pomenu predstavlja nekje 0,3% svetovne proizvodnje. V vsakem primeru pa lahko rečemo, da imamo v Sloveniji dobra, zelo dobra, vrhunska in najboljša vina. In tisto, kar me veseli, je tako zelo občuten optimizem, ki je v tem trenutku v slovenskem vinarstvu prisoten. Nekaj tednov nazaj sem se sestal z slovenskimi predstavniki družinskih, večjih in največjih vinskih kleti. Pogovarjali smo se, kako bomo sistematično delali 5 let naprej. Katere trge bomo osvajali, na katerih sejmi bomo stalno prisotni, katere so pa novi proizvodi, s katerimi gremo ven. Lahko celo rečem takole.
kateri svetovljani bodo imeli sploh to srečo, da pridajo v stik z vrhunskim slovenskim vinom. Že celo leto se mi dogaja nekaj, kar me dejansko vzbuja optimizem. Skupaj z slovenskimi vinarji hodim marsikam. Nazadnje sem bil v Hongkongu. Mislim, da je bilo z nami 350 predstavnikov kupcev, strokovnjakov in tudi oblasti. In v nekem trenutku je eden od predstavnikov slovenskih kleti prišel do mene in povedal nekaj zelo zanimivega. Minister, sedaj pa se moramo zaustaviti. Rekel, kaj pa se je zgodilo? Pravi, ravno kar sem prodal 5. ali 6. zaboj, nisem povsem prepričan, ali imam tudi 7. ali 8. še na zaloge. Sem rekel, v redu, to mi je všeč. Ampak ta težava se dosti enostavno reši, ceno dvigne. In res, kar nam je uspelo v zadnjih 5 letih, to je neverjetno. V zadnjih 5 letih nam je uspelo, da za dost načrtnim delovanjem in vrhunsko kvaliteto, ki jo pa tako in tako imamo, se je povprečna prodajna izvozna cena slovenskega vina podvojila. In to je edina prava usmeritev. Mi z svojo velikostjo ne moremo kar naprej večati, večati in večati proizvodnje. Lahko pa to kakovost, to odličnost in to srečo, ki jo potem imajo drugi, da poskusijo in uživajo z našimi vini, tudi pravilno, cenovno ovrednotimo. Danes, spoštovane gospe, spoštovani gospodje, se mi je dan pričel na čudovit način. Ob 7 zjutraj je bila v moji pisarni direktorica zbornice živilskih in kmetijskih podjetij, ki predstavlja tudi slovenske večje vinske kleti skupaj z sodelavci. In potem v nekem trenutku pove nekaj takole. Minister, prosim lepo, a imate možnost, da tisti razpis, o katerem ste govorili, da bo aprila za sofinanciranje novih investicij vinske kleti, prestavite na jesen? Pa sem rekel, kako to? Običajno so prošnje vedno običajne, drugačne. Zakaj tisto, kar ne načrtujete maja, ne naredite v februarju ali po možnosti že prejšnjo leto? Prej veš, stanje je takšno, da vinske kleti nujno potrebujejo nove kapacitete, posodobitev tehnologije. Tako optimistično vzdušje je. In to je tisto, kar v Sloveniji potrebujemo. In tisto, kar tudi v Sloveniji potrebujemo, je, da se počutimo kot zmagovalci. Mi res smo narod oziroma država, kjer živi 2 milijona prebivalk in prebivalcev. Ampak mi smo uspešni. Nešteto področje, na katerem smo uspešni in vinarstvo je v vsakem primeru znotraj tega. Jaz pa povem, včeraj sem imel neobičajno možnost, da sem se pogovarjal z človekom, ki misli, da predstavlja kmetijstvo za celo Evropsko unijo. Bil sem silno navdušen, ko sem videl, kako se neprijetno počuti ob mojih besedah. In moje prve besede so bile takšne. Res mogoče prihajam iz države, iz naroda, ker nas je 2 milijona. Ampak sem povsem enako samozavesten, kot tisti, ki prihajajo iz držav, ki imajo 50 milijonov prebivalcev. In imam povsem enake pravice, če pa on ne misli, da imam enake pravice, pa mu bom dokazal, da imam enake pravice. In pogovor, za katerega je mislil, da bo čist navaden, vljudnostni, da nas bo odslovil, je bil neverjetno dolg, neverjetno težavo smo marsikomu včeraj naredili. In jaz povsem verjamem, da ker smo samozavestni, ker imamo prav in ker ne nazadnje se tudi borimo za svojo vlogo v nekem širšem svetu, bomo tudi zmagali. Zdaj, ali bo pot krajša ali daljša, je mogoče manj pomembno. To me spominja na mojo zgodbo, ko sem se priženil iz Štajerske v Prekmurje. Tašča me je takoj postavila na realna tla. Povedala mi je časovnico. Obstajajo moški, ki takoj spoznajo, da so ženske prava oblast, nekateri pa potrebujejo za to daljše obdobje. Ampak to obdobje za njih ni prijetno. In nekaj podobnega sem skušal povedati tudi včeraj v Bruslju z nekimi drugimi besedami, ampak da rezultat bo znan. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, veliko veselje mi je, da sem ponovno tukaj z vami. Moja prošnja je, zavedajmo se vsi skupaj, da živimo v lepi državi, da imamo vse možnosti, da smo uspešni, da smo neštetokrat dokazali,
da po naši krvi je kri zmagovalcev in da tudi na področju vinarstva bomo zmagovali tudi naprej. Hvala. Hvala gospodu ministru, hvala predvsem za zavedanje dvojega, za zavedanje moči, za zavedanje odgovornosti in za zavedanje samozavesti. Trije atributi, ki bi morali krasiti slehernega slovenskega politika. Veliko uspeha. Vnaprej. Sedaj pa gremo k Sari. Sara se poslavlja. Njeno leto je bilo izjemno pestro, delovno. Najbrž ni preštela vseh kilometrov in ne vseh ur, ki jih je predala za naziv Slovenska vinska kraljica oziroma Vinska kraljica Slovenije. Bo pa še kako dolgo pomnila to leto z vsemi minutami, ko je opravljala to častno in odgovorno nalogo. Sara, prosim vas, da se v svojem zadnjem nagovoru poslovite, da tudi poveste, kaj je bilo morebiti takega in tistega, kar vas je posebej razdostilo, navdušilo in za voljo česa bo čas, ki ste ga preživeli na vinskem tronu, nepozaben za vas in tudi za vse nas. Spoštovani gospod minister za kmetijstvo, magister Dejan Židan. Spoštovani predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, gospod Cvetko Zupančič. Spoštovani predsednik Pomurskega sejma, gospod Janez Rjavec. Spoštovane bivše kraljice Slovenije. Spoštovane dame, cenjeni gospodje in ostali visoki gostje. V čast mi je, da vas lahko danes zadnjič nagovorim kot jubilejna 20. vinska kraljica Slovenije. Za mano je leto polno doživeti, spoznanj in seveda odgovornosti, ki jih morda prej nisem bila toliko navajena. Imela sem pogled v slovensko vinogradništvo in vinarstvo, videla dobre in slabe stvari. Spremljala sem kmetijsko politiko in zaskrbljeno opazovala spor okoli našega kraškega terana. Pri tem ima zagotovo največjo vlogo gospod minister Dejan Židan, ki brani čast kraških vinarjev, za kar mu še posebej čestitam. Želim, da se tudi v prihodnje zavzema za naše vinogradnike in vinarje, ter jim pomaga, da bodo razmere v slovenskem kmetijstvu prijaznejše, pri tem pa vam bo, spoštovani gospod minister, pomagal zagotovo gospod Cvetko Zupančič. Vajino delo bo od danes naprej spremljala nova vinska kraljica Slovenije. Vino je močno vpleteno v našo tradicijo in lepo je, da jo ohranjamo in predstavljamo tudi mladim, ki se na žalost ne zavedajo dovolj, kako pomemben člen slovenske kulturne identitete je vinogradništvo, vinarstvo in vino samo kot tako. Žalostno je, da danes velika večina mladih ne zna našteti vinorodnih dežel, ne pozna naših avtohtonih sort, niti osnovnih značilnosti vin. Kako lahko torej pričakujemo, da bodo vino spoštovali in ga ne zlorabljali, ko pa se jih niti osnovno ne izobražuje? Na tem področju bo treba še veliko narediti, najprej pa mora vsak narediti spremembo sam pri sebi in se tega začeti zavedati. Spoštovani zbrani, krono slovenskega vinogradništva in vinarstva sem nosila eno leto svojega življenja. Še naprej pa bom ostala zavedna Slovenka, ambasadorka naših odličnih vin, prečudovite dežele in naše tradicije. Zato sem za svoj zadnji nastop izbrala narodno nošo. To ne pomeni, da ne spoštujem oprave, ki sem jo nosila ves čas svojega kraljevanja. S tem simbolnim dejanjem bi rada sporočila, da moramo ohranjati našo tradicijo in je ne potlačiti, kot to mnogokrat počnemo, in da vinska kraljica ni samo maskota, kot si marsikdo na žalost predstavlja.
Radi se oziramo k našim severnim sosedom in zavistno občudujemo, ko ob vsakem posebnem dogodku brez predsodkov oblečejo svojo nošo. Vsi dobro poznamo pregovor: bodi sprememba, ki jo želiš v svetu. Zato sem danes oblekla narodno nošo, ker bi na nek način želela še naprej udejanjati to idejo in z njo živeti. Spoštovani vinogradniki in vinarji, vračajmo se h koreninam in iz njih črpajmo navdih. Obljubljam vam, da bom tudi v prihodnje spoštovala vinogradnika, vinarja in slehernega kmeta, ki se trudi za nas in zaradi nas. Hvaležna sem. Hvaležna sem, da mi je bila zaupana ta častna naloga nositi krono, ki me je izpopolnjevala na vsakem koraku in sem z njo osebnostno rasla. Brez pomurskega sejma to seveda ne bi bilo mogoče. Zasnovali so projekt in ga že 21. leto umno vodijo. Hvala vam, da sem lahko bila del te zgodbe in da ste mi zaupali. Rada bi se zahvalila tudi vsem ostalim, ki so mi stali ob strani in me tudi začutili. Še posebej hvala mojim sokrajanom, dragim Šempetranom za vso moralno podporo in seveda moji družini. Brez njih in njihove finančne podpore mi tega projekta ne bi uspelo izpeljati tako, kot sem ga. Hvala. In gospod minister, danes se počutim zmagovalka. Zato vas, spoštovani zbrani, v svojem zadnjem nagovoru kot vinska kraljica Slovenije za leto 2016 nagovarjam, da skupaj udejanjajmo še naprej kulturo pitja vina kot nepogrešljivo sestavino našega življenja. Bog vas živi. Sara Stadler, hvala lepa. Prisrčno, občuteno, zanosno, nepozabno, takšno, kot bo šlo v zgodovino. In tako tudi je. Krona ostaja, dekle odhaja. Zato sedaj prosim, da se nam pridruži senatni digniter viteza Evropskega reda vitezov vina za Slovenijo, gospod Franc Vrezner, ki bo Sari pomagal sneti krono ter jo pospremiti z odra v zavetje prijateljev iz sokrajanov, iz Bistrice ob Sotli, k Šempetranom, torej, kot se je kraju reklo, Šempeter pod Svetimi gorami. Gospod Vrezner, vem, da se vam roke tresajo, meni bi se na vašem mestu tudi. Problem ali pa težava pri pomoči, pri snemanju krone je ta, da je človek, ki je pozvan k temu v hudo neugodnem položaju, nima namreč priložnosti, ki je vaditi. Doma najbrž ne. Hvala lepa, torej Sara Stadler, vinska kraljica Slovenije za leto 2016 v spremstvu člana Evropskega reda vitezov vina, gospoda Franca Vreznerja, zapušča krono, tron in oder. Ne brez razloga pa se sedaj oziramo proti Beli krajini in Dolenski, odkoder prihaja bodoča 21. vinska kraljica Slovenije. Dolenska zasedba Lilit z belokranjsko ljudsko pesmijo Pastirče mlado.
Dekleta ste spoznali njihove ubrane glasove. Res pa je, da se med temi glasovi in stasi skriva tudi odgovor na vprašanje, pravzaprav sploh se ne skriva, odgovor na vprašanje, katera bo 21. nova vinska kraljica Slovenije. Ampak najprej pastirče mlado. Pastirče mlado in milo, ste se nekateri spraševali, zakaj neki je ena od pevk oblečena nekoliko drugače, morda bolj pražnje od drugih. Razlog je, da se je med ubranimi glasovi ves čas skrival tudi glas 21. vinske kraljice Slovenije, ki bo v slovenskem vinskem svetu letos še kako pomemben. Predsednika uprave Pomurskega sejma Janeza Erjavca in ministra za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, magistra Dejana Židana, sedaj prosim, da tisto nekoliko drugačno, nekoliko bolj posebno pevko, ki sliši na ime Maja Žibert, pospremita na oder, tokrat že kot bližnjo 21. vinsko kraljico Slovenije. Pa smo blizu, pa smo skupaj. In če je prej potekal proces krona dol, gremo sedaj naprej. Krona gor.
gospod minister, gospod predsednik uprave, zahtevna in odgovorna naloga. Krona je na dosegu roke. Gotovo nam bo, kot nam je vedno doslej uspelo, postaviti krono tam, kjer je pred nekaj trenutki bila, vendar na glavo novega dekleta, izbranega za to, da bo slovenskemu vinskemu dvoru kraljevala v novem letu. Sedaj pa zadržimo dih in pozorno. No, tukaj iz neposredne bližine je videti, da sta oba zadolžena za kronanje že nekoliko vešča, da se ima roke ne tresejo, je pa res, vsaka nova stvar je resnično nova. Ni tako kot lani, je nekoliko drugače. Maja Žibert je torej okronana. Iskrena hvala obema, ki ima je pripadala ta čast. Hvala lepa, lahko se vrnete v auditorij. Sedaj sledi zaprisega. Vemo, krona je samo tisto vidno znamenje. Za prisego pa vinska kraljica Slovenije tudi v duhu resnično postane to. Prosim. Ponavljajte za mano. Jaz. Maja Žibert, ne? Maja Žibert. Slovesno sprejemam veliko čast služenja ugledu slovenskega vina. Slovesno sprejemam čast služenju slovesa slovenskemu vinu. Kot 21. vinska kraljica Slovenije. Kot 21. vinska kraljica Slovenije. Nalogo, ki mi je zaupana, bom upravljala odgovorno. Naloga, ki mi je zaupana, bom opravljala odgovorno. In zavestjo, da je vsak dan, ko se mi zapisana. In zavestjo, da je vsak dan, ko se mi zapisana. Namenjen izročilu žlahtnega poslanstva vinske kraljice Slovenije. Namenjen izročilu poslanstva žlahtnega poslanstva vinske kraljice Slovenije. Za skupno dobro naših treh vinorodnih dežel mi ne bo nikoli žal ne časa in ne moči. Za skupno dobro naših treh vinorodnih dežel mi ne bo nikoli žal časa in moči. In moči, točno tako. Aplavz je povedal, da jo imamo. Prisega je bila izrečena. Tu smo. Poti nazaj letos ni več. Pot naprej pa je trasirana s prvim uvodnim nagovorom. Prosim. Komunar pred veselo, zdravljico, bratje, čmo za pet, je vprašal pesnik, pa na vprašanje ni zahteval odgovora. Nam, sinovom sloveče matere, nam pojmo zdravljico. In ista pesem nas takole nagovarja, prijatli. Velik pesnik France Prešeren nam pripoveduje, da so odrodile trte in nam dale vince, vince sladko. Pesnik nam ponuja vino. Ta zdravica, ti prijatelji in to vino so tako zelo pomembni, da smo Slovenci del te poezije prevzeli za uradno državno pesem, našo himno. Ni samo umevno, da nam trta vince rodi. Vince, ki priteče iz sodov in steklenic, je skrbno pripravljeno, kletarjeno in negovano. Slovenci ga imamo zelo radi, pa naj bo belo ali rdeče, bujno aromatično, lahkotno, suho ali sladko, tako, ki ga pridelamo pri nas. Z njim se po kakovosti uvrščamo v sam svetovni vrh. V svetovnem vrhu
pa nam ni vedno samo lepo. Tam je boj za obstanek. Sklopom sprememb v družbi, ki jim pravimo globalizacija, se spreminja prej omenjeni svetovni vrh. Mali vinogradnik tako močno čuti posledice, zato je naša naloga, naloga vseh nas, ki danes sedimo tu, da se borimo. Da se borimo za spremembe, tako kot se bori naš resorni minister. Gospod minister, stojimo vam ob strani in verjemite mi, lahko računate na nas in skupnimi močmi bomo uspeli tudi v zgodbi terana. Pa naj bo v kozarcu teran, modra frankinja, belokranjec, laški rizling, šipon, cviček ali katero drugo vino, bomo v kozarcu nosili zgodbo. Zgodbo s sladkim koncem, četudi je vino morda suho. Vsaka steklenica namreč pripoveduje zgodbo, svojo etiketo, svojo embalažo in celostno podobo ter okusom. Zgodba pa se zaključi, ko krog prijateljev nazdravi, ko sta trta in vino vez med preteklostjo in prihodnostjo, med dnevom in nočjo, med zimo in poletjem. Čas okoli nas dojemamo na dva načina, na tistega, ki se dogaja, in tistega, ki se ga spominjamo. Naj bo ta trenutek vesel in radosten, spomin nanj pa naj ostane svetel in večen. Hvala za mavrico besed, ki obetajo dejanja, ki obetajo predanost in dejstvo, da bo leto, ki prihaja, izjemno pestro. Rekli smo, zgodovinsko bo povezano z pomembno vinarsko obletnico. V Ptujski kleti namreč hranijo vino letnika 1917, kar pomeni, da bomo takrat, ko bo vladala naša nova kraljica, slavili tudi stoletnico najstarejšega slovenskega arhivskega vina. To pa tudi nekaj pomeni. Sedaj pa še enkrat vabim zasedbo Lilit, ki je s tem postala nič drugega kot dvorna glasbena zasedba, zato, da nam zapojejo še enkrat, tokrat z vinsko kraljico in sicer skladbo Pesek in dotik, ki jo je zložil in upesnil ansambel Tabu. Še spomniš li sanja po pesku, pesek naju je pokril za lahko noč. Prve zvezde skupaj so preštela, pozabila na vse. Stoj!
projektu Vinska kraljica Slovenije smo izjemno zadovoljni, da je z nami že dolgo vrsto let tudi glavni pokrovitelj, lahko bi rekli zakladnik projekta Vinska kraljica Slovenije. To je Nova kreditna banka Maribor. V njenem imenu sedaj vabim kot prvega, ki bo novi vinski kraljici čestitev, gospoda Mihaela Feherja, direktorja poslovnega centra Vzhodne Slovenije pri Novi kreditni banki Maribor. Iskrena hvala za pomoč in podporo. Spoštovane gospe in gospodje, lepo pozdravljeni tudi v imenu Nove kreditne banke Maribor. Sem zelo vesel, da smo že več kot 10 let glavni pokrovitelj tega projekta za te prireditve. Nova kreditna banka Maribor ponuja svoje storitve na področju prebivalstva, gospodarstva, kmetijstva, pa tudi vinarstva. Za banko je pestro leto. Dobili smo nove lastnike, pripojili smo poštno banko, s pomočjo katere smo praktično dobili bančno okence na vseh poštah v Sloveniji. Z novim letom smo pripojili tudi KBS banko, tako da smo trenutno nekje z 300.000 komitenti druga največja banka v Sloveniji. Naš cilj je pa postati najboljša banka. Novi vinski kraljici čestitam in želim uspešno delo oziroma uspešno kraljevanje. Sedaj pa še pokrovitelj tistega, čemur rečemo kočija. Namreč, vinorodne dežele Slovenije niso oddaljene kot vas od vasi. Treba je potovati, treba je premagovati kilometre in zato vrsto let poskrbi tudi pokrovitelj avtomobila Vinske kraljice Slovenije. Tudi letos je to podjetje Auto Rajh, zato prosimo direktorja, gospoda Dušana Rajha, da tudi on pride na odr, nam pove, kako bo letos šlo, če so gume dobre, če je rezervoar poln, če so ključi v žepu in če je sploh vse tako, kot treba. Spoštovane dame, gospodje, spoštovana vinska kraljica. Že 7. leto smo ponosni pokrovitelj te prireditve, saj smo radi v družbi prijateljev vina, vinarstva med dobrimi in srčnimi ljudmi. Vino je ustvarjeno temo, da človeku življenje lepša in mu ga krepi. Zato bi se morali večkrat družiti in veseliti ob vino. Kot pravi pregovor, naj prijateljstvo z leti postane vse boljše kot staro vino. Da bi vedno imeli staro vino, stare prijatelje in mlade skrbi. Mi skrbimo za avtomobile, z vso previdnostjo jih zapeljemo v prodajne in servisne prostore, vestno in natančno odpravimo vse, kar se nabira skozi 1000 kilometrov cestnega življenja. Naš uspeh je rezultat zaupanja stranke, to zaupanje krepi naše podjetje. Temelji na kvaliteti in odličnosti v vseh pogledih, katera pa stvarja to dano vrednost. Vse to velja tudi za vinarje in vino. Že 100 let živite strto, znate delati z njo, znate delati vrhunska odlična vina, a največji del odigra ljubezen do trte. Torej nas vodijo iste vrednote, trdo, a srčno delo. Zato podpiramo projekt Vinske kraljice. Vinska kraljica, z veseljem vam predajam ključe novega C-Maxa. Želim vam veliko lepih živetih pri vašem poslanstvu ter mnogo varnih in prijaznih kilometrov z novim Fordovim vozilom. Smo pri vozilu in prometu, si predstavljate spodbuden spot, video spot, v katerem se pojavi Maja in reče: sem Maja Žibert, vinska kraljica Slovenije, ljubim vino, vozim pa varno in odgovorno. To bi bilo tisto, kar bi pa morebiti res
koga premaknilo k razmisleku in tudi varnosti. Vsi smo zavezani k temu in ne dajmo, da bi na ta način gledali grdo na vino tisti, ki ga ne marajo. Sedaj pa resnično k vinu vinske kraljice Slovenije. To vino prihaja iz kmečke zadruge Krško. Vabim direktorja te vinske kleti, gospoda Janeza Živiča, da nam tudi on pove, kako kmečka zadruga Krško podpira vinsko kraljico in kako so zanesljivo, zares ponosni, da je vino vinske kraljice njihovo vino. Spoštovani minister, gospod Dejan Židan, spoštovani direktor, gospod Janez Erjavec, spoštovana sedaj že bivša kraljica Sara, seveda tudi bivše kraljice, aktualna vinska kraljica in pa seveda vsi zbrani visoki gostje, cenjeni vinogradnice, vinogradniki, prinašamo vam pozdrave iz Dolenjske vinorodne dežele Posavja. Kot je že bilo prej omenjeno, mi se ne damo. Vreme nas je hotelo ustaviti, vendar s sodelavci smo se usedli v avto in v približno 3 urah in pol premagali to zimsko pot, ki je bila, pa moram reči, zelo lepa, niti ne predolga. Poklepetali smo v avto tudi sodelavci, tako da jaz imam kar lep spomin na današnji dan, tako da se ne damo. Kar se tiče vztrajnosti, smo dokazali že pri zaščiti cvička, ker je bilo treba tudi uporabiti, skoraj silo, da smo prišli do te zaščite, predvsem zaradi določenih nasprotovanj v lastni državi, kar je bilo še slabše, ampak danes ni dan za to. Hotel sem samo povedati, da imamo to vztrajnost in nadaljujemo tradicijo pridelave cvička. Zadruga bo praznovala v naslednjem letu že 90-letnico, tako da smo vztrajni. Novi vinski kraljici bi zaželel vse dobro, veliko srečnih kilometrov, dobrih predstavitev. Ob teh predstavitvah bo nova vinska kraljica sabo nosila vino iz vinske kleti Krško, to je letos Modra Frankinja. Gospod Miran Jurak me je poklical in se najavil na en sestanek približno pred 2 meseci. Seveda ni povedal, kakšna je tema, vendar ko je skozi vrata v mojo pisarno vstopila Maja, sem približno vedel, zakaj gre in v parih besedah smo se pogovorili o kraljičinem bodočem vinu in tu bi se rad zahvalil predvsem tudi Zveze vinogradniških društev in Maji, da ste si izbrali vino iz naše vinske kleti. Smo zelo ponosni na to. To je že drugo vino vinske kraljice, namreč tudi Martina Baškovič je v svojem mandatu predstavljala vino iz naše vinske kleti. V zahvalo in spodbudo za naprej pa imam tule v roki en zabojček z samo eno steklenico. Namreč tehle steklenici imamo v kleti še stole vključno na tanko 21. 21. vinska kraljica ima tudi še eno drugo povezavo s tem vinom, kajti to je letnik 1993, to je letnica rojstva naše vinske kraljice. 4. decembra je bilo trgano grozdje Laškega rizlinga na Sremiču, vinorodnem okolišu. To je suh jagodni izbor. Tule zraven je, skoraj certifikat oziroma analizni izvid, ki potrjuje, kakšno je to vino. Napisano je bilo v Mariboru in sicer predsednik ocenevalne komisije takrat je bil spoštovani gospod magister Boris Beloglavec in poleg vseh karakteristik, ki jih ima vino, na zadnji strani napisano, vino je prejelo oceno 19,9 in to je v bistvu najvišje ocenjeno vino, ki ga imamo v naši kleti in ob priložnosti, kot je danes, ko želimo na določenih prireditvah podeliti nekaj najboljšega, je to iz naše vinske kleti Krško. Še enkrat vse dobro ti želim na novi poti. Ne dvomim, da boš zelo dobro predstavljala celo Slovenijo, ki prideluje odlična vina in pa
Seveda mi imamo na zalogi toliko vina, da ti ga niti slučajno ne bo zmanjkalo, kljub temu, da je minister omenil, da bo ta imela kar veliko aktivnosti. Tako da uspešno vsem se zahvaljujem tudi za pozornost in želim, da uživate tudi ob večerje ob naših vinih. Hvala lepa. Gospod Živič, hvala za izjemno izkazano pozornost. Namreč prijeti udar vino rojstnega letnika, tudi jaz bi bil zadovoljen s tem. Najbrž bo to vino kot nek pomemben spominek dočakalo v domači kleti še vrsto let. No, vinski kleti Kmečke zadruge Krško pa kot rečeno iskren hvala za to izjemno pozornost, kajti segli so izredno globoko med svoje zaklade. No, v navadi je, da novo vinsko kraljico Slovenije, njene dvorjane, nagovori tudi župan njene domače občine. Ampak Maja Žibert ni kdorkoli. Maja ima dva župana in dve občini. Prvi je župan občine, kjer živi, torej župan Zlate pokroviteljice, občine Šentrupert, gospod Rupert Gole. Drugi pa je Anton Maver, župan občine Mokronok Trebelno, ki je bronasta pokroviteljica, tam pa je Maja učlanjena v vinogradniško društvo. Da ne bo zamere, hude krvi in jeze na Dolenjskem, prosim oba. Spoštovane dame, spoštovani gospodje, spoštovana vinska kraljica Slovenije Maja, dovolite, da vam najprej prenesem najtoplejše pozdrave v tem hladnem zimskem večeru iz rodne občine naše Maje. To, da je Maja svojim delom v Sloveniji tudi širše dokazala, kaj zmore in zna, in njene kvalitete je občina Šentrupert že prepoznala in Maja je leta 2015 dobila tudi listino župana občine Šentrupert ob občinskem prazniku. Tako da zdaj, kaj bo naslednjo priznanje, še ne vem, ampak mislim, da bo njena pot še zelo uspešna, kar ji tudi zelo želimo. V imenu občank in občanov občine Šentrupert želim Maji sporočiti, da smo izjemno ponosni na njeno prihojeno pot, da smo izjemno ponosni na ta dosežek in da smo trdno prepričani, da si je Maja svojim dolgoletnim delom to krono tudi zaslužila. Verjamemo, da jo bo ponosno nosila in da bo ob vsaki priložnosti, kjer bo to mogoče, izpostavila tudi lepote njene rodne občine in dežele Kozovcev, za kar si je že vnaprej zahvaljujem. Na ta način bo tudi promocija turizma naše Mirenske doline in Šentruperta šla lahko tudi preko naših meja, kot sem slišal že kmalu v Berlinu. Maja, za konec ti zaželim uspešno delo, veliko energije, karizmo, kot jo ima le malo kdo, pa že imaš. Srečno. V imenu občine Mokronok Trebelno in v svojem imenu se pridružujem vsem pozdravom, ki so bili nocoj že izrečeni. K vsemu uvodoma povedanemu pa bi vendarle rad dodal še delček sebe, to je hvaležnosti. Pravzaprav bi se rad zahvalil najprej vam, spoštovani gospod minister, ki se trudite, dobesedno borite z volkovi, da bi teran ostal slovenska blagovna znamka. Potem pa vam, predsednik uprave Pomorskega sejma, pa gospodu Zupančiču in vsem ostalim,
potem pa vsem tukaj zbranim in številnim drugim širom po Sloveniji, ki se, bodi se povezani med seboj, bodi se kot posamezniki, kamor štejem tudi vse dosedanje vinske kraljice Slovenije, trudite z razvijanjem ideje o vinski kulturi, o prepoznavnosti naše države. Z vašim prizadevanjem postaja vinska kultura vrednota, ki jo poosebljata spoštovanje do vina in kultura pitja. Hvala vam. Se spomnite tiste pesmi, ki je napisal dolenski rojak, vinogradnik, kletar, priljubljen slovenski pesnik Tone Pavček, ki pravi: ko hodiš, pojdi zmeraj do konca. Spomladi do rožne cvetlice, poleti do zrele pšenice in tako naprej, v življenju do prave resnice, v sebi do rdečice, čez eno in drugo lice. In Maja Žibert je človek, je oseba, ki gre zmeraj do konca. In če se danes zazremo v njeno lica, v lice naše nove kraljice, lahko ugotovimo, da so rdeča, da so nasmejana. Verjamem, da odsevajo tako cviček kot mnoga druga slovenska vina. Predvsem pa so njena lica vedno polna optimizma in samozavesti. Maja, hvala ti za vse obiske in prisotnosti na vseh naših prireditvah znotraj Mirenske doline in širom po Sloveniji. Obiskovala si cvičkove, obiskovala si nas v vlogi cvičkove princese, pa tudi kot članica vinogradnikov, društva vinogradnikov Mokronog. Torej, hvala za vse to. In vedi, ponosni smo na te. Jaz osebno, kot tudi občina Mokronog Trebelno, in ponosno je na te Mirenska dolina. Ponosna je na te društvo vinogradnikov Mokronog, katerega članica si. Ti si dokaz, da človek v življenju lahko doseže vse. No ja, skoraj da vse, če ima jasen cilj in če je za dosego tega cilja dovolj motiviran. Ti si vse to imela in še vedno imaš. Tvoj dozdajšnji trud pa je nocoj poplačan. Tega plačila smo veseli mi vsi. In kar naenkrat je pred teboj nov izziv, so nove naloge. Vemo, da boš zmogla in vemo, da boš dala od sebe še več, več od tistega, kar vsi mi od tebe pričakujemo. Občina Mokronog Trebelno je manjša dolenjska občina z nekaj več kot 3100 prebivalci, vendarle pa ima na svoji nemajhni 74 kvadratnih kilometrov veliki površini kar 11 vinogradniških območij z dvema pridno delujočima vinogradniškima društvoma, ki skupaj štejeta več kot 250 članov. V enem od teh pridno in zvesto in strokovno deluje naša Maja. Draga Maja, kraljica vina Slovenije, vaše veličanstvo, društvo vinogradnikov Mokronog, občina Mokronog Trebelno, in jaz osebno ti želimo, da bi ti čast vinske kraljice, ta krona, ta inštitut prinesli vse, kar si želiš in vse, kar pričakuješ. In da bi povezovanje Slovencev z vinsko kulturo ti čim bolj uspelo in da bi ti v sožitju z vsemi, ki se boste skupaj trudili za prepoznavnost Slovenije in slovenskega vina, zares uspelo. Hvala ti še enkrat in iskrene čestitke. Hvala za dobre županske želje in res izpovedanega izhaja precejšen ponos nad dejstvom domače vinske kraljice Slovenije.
Srebrni pokrovitelj 21. vinske kraljice je tudi Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije. K pozdravnemu nagovoru vabim njenega predsednika, gospoda Cvetka Zupančiča. Res lep pozdrav ministru. Ja, hvala. In pa seveda najprej lep pozdrav vinskim kraljicam. Resnično pa bi ob tej priliki se želel zahvaliti naši vinski kraljici, ki je bila 20. vinska kraljica. Nekako večkrat sem se z njo pogovarjal in zelo blizu sva bila v razmišljanju in moram reči, da sem občudoval in občudujem njeno skromnost in spoštovanje do trte, grozdja, vina, kmečke zemlje, kmečkega dela. In tukaj še enkrat resnično hvala. In jaz verjamem, da taki ljudje tudi v prihodnost bodo zasedali pomembna mesta, kajti prav v tem delu, ki je tudi minister imel nagovor, ker ga moram pohvaliti tudi jaz, že številni ste ga pohvalili, da je silno aktiven, delovan in se resnično trudi in resnično tudi se prizadeva za boljši status tako kmetov kmetijstva. Pa na drugi strani smo pa mi iz Kmetijsko-gozdarske zbornice, ki pa moramo priti tudi do tistega vinogradnika, tistega kmeta, ki ne more v Hong Kong pa v Bruselj, pa tudi včasih ne more v Maribor ali Novo mesto, da pridemo mi do njega, ga vprašamo o problemih in nam pove, kaj so tisti pravi problemi, da skušamo prepričati tudi našo politiko, našo oblast, da je potrebno za podeželje resnično še nekaj več narediti, pa že zdaj pravimo, da naredimo kar nekaj. Vinska kraljica, ki je pred nami, jaz verjamem, tudi z njo sem se že pogovarjal, da bo resnično prava, da bo resnično iz tega, ki je ponujeno, ki je nekako dano, potegnila največ za sebe, ne mislim za sebe kot koriste, ne meni robe zazlobiti, kot izkušnje, in pa seveda tudi za promocija vina, promocija Slovenije in seveda nasplošno za kmetijstvo. Probala boš ta blišč, ki je pred ekrani ali pa pred javnostjo, pa tudi tista, ki je nam največkrat nepoznana. Zato ta izkušnja vsekakor za mlade dekleta še kako pomembne. Moram reči, da vedno vidim vse posotno v vseh dogodkih, razigrane, nasmijane in to mi je zelo všeč. Resnično je to tako prav in to daje tisti pozitivni in resnično tisti enkraten vtis na vsakega, ki se zanima ali pa se hoče se pravi zanimati za naše, kmetijstvo ali pa naše pridelke, če tako tem tako rečem. Želim reči samo še to, da tvoja naloga bo še ena večja. Kajti zdaj zadnje dneve ugotavljamo, da tudi Bruslu ni najbolj za zaupati. In poleg tega, ko vem, koliko jezikov govoriš, bo poleg Slovenije zelo pomembna še evropska in svetovna promocija. Želim ti veliko uspeha, seveda in pa poslovnega odnosa. Hvala lepa. Še bo priložnost, veliko jih bo. Majo pa sprejemajo medse tudi njene predhodnice, 20. vinske kraljice Slovenije. Sedaj vabim njihovo predstavnico in sicer 16. vinsko kraljico Slovenije, to je bila Martina Baškovič, da v imenu svojih žlahtnih kolegic čestita in vošči novi izbranki. Thank you.
Spoštovane dame, cenjeni gospodje, v res izjemno čast mi je, da sem lahko podala roko 21. vinski kraljici Slovenije, ki prihaja iz Dolenjske. Po 5 letih se krona vrača na Dolenjsko in moje kolegice, dosedanje vinske kraljice Slovenije, so mi zaupale to prijetno dolžnost, da namenim pozdravne besede Maji Žibert kot naši novi vinski kraljici Slovenije. Maja, leto pred tabo zagotovo ne bo lahko. Pestro bo, delovno, številni kilometri, številna odrekanja, ampak tega si že vajena. In zato vemo, vsi, ki te zelo dobro poznamo, da na tej poti zagotovo uspeha, dosežkov ne bo manjkalo in vsi skupaj se jih veselimo. Veselilo pa se nas bo izjemno veliko število ljudi, kajti, kot smo slišali, ob sebi imaš ne le samo vedno nas, dosedanje vinske kraljice Slovenije, na katere se lahko obrneš kadarkoli, po kakršnkoli na svet, za sabo imaš celo čudovito ekipo kmečke zadruge Krško, kar 2 župana, številno zasedbo Zveze društev vinogradnikov Dolenjske in tvojih vinogradnikov danes tukaj, tvojih najbližjih, tvoje pevke, tako da ljudi, kateri ti krasijo življenje in hvala, ker nam ga ti krasiš, ti bomo stali tudi tokrat ob strani. Tako da naj na koncu zaključim tebi v popotnico, kajti pravljica se je začela res pravlično to leto, sneg je zapadel in zgleda, da res Dolenjci nosimo z veseljem tisto ponos in dobro dušo, ki jo radi damo in zagotovo tudi ni naključje, da se včasih tudi ponovimo. Tako da zadnje besede naj bodo od Toneta Pavčka namenjene tebi, kar ti takšna tudi sama si. Sreča je srečati prave ljudi, ki v tebi pustijo dobre sledi. Besede dobrodošlice v vinskem kraljestvu so posebej prijazno dele. Sedaj pa vabimo še gospo Vesno Mavčec, direktorico hotelov zdravilišča Radenci, Sava Turizem, delniška družba, da seveda pozdravi goste v imenu gostitelja in hkrati, to je treba priznati, enega najpomembnejših pokroviteljev kronanja vinske kraljice Slovenije. Spoštovane gospe, cenjeni gospodje, dovolite mi, da vas v osebnem imenu in v imenu zdravilišča Radenci prisrčno pozdravim. Ko se svetovno znani mineralni mehurčki Radenske združijo z mehurčki Pomurskih goric, se blagodejnem objemu prepleta bogata tradicija izjemne dediščine Pomurja. Srčnost, tradicionalna vrednota okolja in prebivalcev Pomurja je botrovala k organizaciji tradicionalne preditve Vinska kraljica Slovenije. Ponosni smo, da je zdravilišče Radenci lahko partner in soustvarjalec te srčne preditve, ker imamo izjemno čast spoznati srčne zgodbe kraljic iz vseh slovenskih vinorodnih dežel in danes je to že 21. vinska kraljica Slovenije, gospa Žibrat Maja. Vino in kulinarika gresta z roko v roki že tisočletja in prepričana sem, da nam bo tudi današnji kulinarični večer ostal v prijetnem spominu, zato bo poskrbela kuharska ekipa zdravilišča Radenci. Dovolite mi, da vam na koncu nagovora zaželim, da bo današnji večer poln smeha, dobre volje, žlahne kapljice in izvrstne kulinarike. Maji Žibrat pa celotni kolektiv zdravilišča Radenci želi seveda uspešno kraljevanje v letu 2017. Hvala lepa. Hvala lepa in uspešno letino tudi za zdravilišče Radenci. Sedaj pa še predsednik društva vinogradnikov Mokronog, katerega članica je Maja, to je gospod Toni Bulc, ki bi prav tako želel v imenu svojih kolegic in kolegov čestitati Maji na novi poti. Dobar večer vsem. Spoštovanim vinarjem, vinarkam, vinogradnicam, vinogradnikom in vsem seveda, ki ste tukaj prisotni. Moje poslanstvo danes obsega pravzaprav predaja darila naši pravkar okronani vinski kraljici Maji, zato z velikim veseljem in še večjim ponosom predajam darilo društva vinogradnikov Mokronog in seveda tudi njene družine in želim, da s ponosom pri opravljanju svoje naloge nosi
tole darilo. Teh dolencev je pa eno sam ponos ob tej Maji. Neverjetno. Izkažejo se na vsakem koraku. Maja, vino je na varnem, tako da gremo naprej. No, sedaj pa, ko smo si čestitali, je čas, da nas zdravimo. Vabim seveda osebje, strežno osebje zdravilišča, da v tem mestnem času, ko se bo tukaj spet zbrala zasedba Lilit in nam zapela tisto kreslinovo Dekle moje, pojdi z menoj, opravijo tisto, kar je napovedal že direktor zadruge oziroma kleti v Krškem. Poskusili bomo kraljičino vino, ampak po glasbi, zato da se bodo kozarci postavili na svoje mesto. Sedaj se je nekaj že zaiskrilo v kozarcih. Prosim torej gospoda predsednika uprave, častno omizje, da s kozarci stopite na oder, torej k novi 21. vinski kraljici Slovenije in je s tem tudi nazdravite. Prosim. Kot smo slišali, je vino vinske kraljice Slovenije 2017 modra frankinja vinske kleti kmečke zadruge Krško. Izbira letošnjega kraljičinega vina ima prav poseben pomen. Namreč spomnimo se, strokovnjaki z priznanega trsničarskega inštituta Geilweilerhof v Nemčiji so namreč v minulem letu odkrili, da je modra frankinja, mednarodno znana sorta vinske trte, da se je ta sorta torej rodila prav na slovenskih tleh. Zato naj bo zdravica 21. vinski kraljici Slovenije tudi zdravica za priznanje stare in s tem na nek način nove in na nek način avtohtone sorte vina na slovenskem. Takole, sedaj smo zbrani, prosim še za tisto pravo skupinsko fotografijo najožjega omizja. Ja, tale modra frankinja je resnično kraljevske barve,
in tisto, kar se je v lanskem letu zanimivega dogajalo z njo, tiste informacije, ki so prihajale iz tujega okolja in prepoznavale prav Slovenijo kot tisto območje, iz katere naj bi ta sorta išla, so izjemno pomembne in jih je potrebno še kako izkoristiti, promovirati v pričakovanju tega, kar moramo seveda vsi skupaj storiti za naš turizem. In prepričan sem, da bo tudi nova vest o tem, odkot je Modra Frankinja pravzaprav doma, morda pomembno vplivala na to, da bo našo vinorodno Slovenijo obiskal kak razigran turist več. Takole med tem, ko imamo vse pripravljeno za zdravico, recimo še enkrat, na zdravje Maji Žibret, 21. vinski kraljici Slovenije, iz srca pri njenem poslanstvu v letu 2017. Na zdravje! Sedaj je torej čas, da vas povabimo k večerji, k degustaciji odličnih vin in uživanju v odlični družbi. Maji pa seveda vsi želimo vse dobro na kraljevski poti, ob dejstvu, da jo kmalo čaka pot v Berlin, pa seveda ob dejstvu, da bo po dolgem in čez prekrižarila vinorodno Slovenijo. Hvala vsem, ki ste pospremili na pot 21. vinsko kraljico Slovenije. Vsem skupaj v imenu organizatorjev še enkrat želim, kar se da, prijeten večer in varno pot domov. Hvala lepa.